Pozdravljeni vrtičkarji, današnji nasvet je namenjen sajenju sibirskih borovnic. Sibirske borovnice ne potrebujejo kisle zemlje, zato zemlje nismo posebej pripravljali. Pred sajenjem smo zemlji dodali kompost, se pravi domač kompost, in pa zadostno količino sadjarskega gnojila, ki vsebuje večji delež kalija. Ugotovili smo namreč, da naša zemlja ne vsebuje dovolj kalija, zato je v tem primeru uporaba teh gnojil nujna. Za dobro rast zahteva sibirska borovnica nekje taka srednje težka, normalno vrtno zemljo. Zemlja mora biti dobro založena z organsko snovjo, zato smo mi tudi dodali kompost in pa seveda mineralno gnojilo za večjo količino kalija. Posadili smo 3-letne sadike različnih sort sibirskih borovnic. Različne sorte sadimo zato, ker se medsebojno navzkrižno oprašujejo, sicer ne pride do oprašitve in seveda potem ne moremo pričakovati pridelka. Mi smo posadili kar 16 različnih sort v pasu. Sadili smo jih 1,20 m narazen. Načeloma sibirske borovnice sadimo 1 do 1,5 m narazen. Mi smo vzeli eno srednjo vrednost 1,2 metra. To pa zato, ker so sibirske borovnice, ker so sorte sibirskih borovnic se zelo razlikujejo po rasti. Nekatere rastejo malo bolj pokončno, spet druge malo bolj poleglo, zato smo mi izbrali neko srednjo pot. Sadike sibirskih borovnic vedno sadimo do 5 cm globje, kot so bile posajene v lončku. Tako se bodo sibirske borovnice dobro urasle in bodo drugo leto, ker smo zdaj sadili jeseni, začele z normalno rastjo. Po sajenju sadikam tudi izrežemo šibke poganke, kakršne vidimo tule. Pustimo nekje 3 do 4 močne poganke. Na teh močnih pogankih lahko že drugo leto pričakujemo prve plodove. Po sajenju sibirskih borovnic smo zemljo izdatno zalili. Zalili nismo samo okoli sadik, temveč smo zalili celotno površino. Na to zalito površino smo nato dodali agrotekstil, ki smo ga narezali na manjše kose. Tam, kjer so posajene sadike, smo križno zarezali odprtine, skozi katere smo previdno potegnili lomljive poganke. Naš nasad sibirskih borovnic bomo prekrili tudi z mrežo proti toči, tako da bodo rastline varne, če bo v primeru toče. Hkrati mreža ščiti plodove pred pojedino ptičev. V poletni vročini bo mreža ščitila rastline pred premočnim sončnim vžigom. Moje ime je Brezovec Primož, veseli me, da letos vrtnarimo skupaj.